Strokovne službe so pripravile spremembe in dopolnitve podrobnega prostorskega načrta in ga včeraj predstavile na javni obravnavi, ki so se udeležili nekateri lastniki zemljišč v načrtovani industrijski coni in predstavniki krajevne skupnosti Talči vrh, ki so nanizali več pripomb. Predvsem pa jih moti. Proizvodnja streliva in orožja, proizvodnja biomase potem z elektrarno, za proizvodnjo elektrike in betonarne in izdelava samega cementa. Proizvodnje streliva in orožja sicer zaenkrat nihče ne načrtuje v gospodarski coni, a jo osnutek novega prostorskega akta omogoča, kar moti krajane, ki si želijo, da bi tam razvijali le mirne dejavnosti, brez hrupa in prahu. Podjetnika, lastnika dveh zemljišč, pa že načrtujeta predelavo lesa v biomaso in betonarno. Dejavnosti so, kot vemo, betonarna, betonarna, proti kateri so proti najbolj vaščani, ki se bojijo hrupa, ki pa ima že dovoljenja nekatera, ki mislim, da bo tam delovala. Nekatere druge dejavnosti, ki jih omogoča osnutek OPPN-ja, kot sta izdelava streliva in predelava gum, pa bi bilo treba umakniti iz osnutka, se strinja misija. Čas za pripombe je do vključno 9. marca.